Gasilci smo udeleženi v večjih konferencah, kot gasilci poklicani na pomoč. In tam, kot tim, izpeljemo akcije, rešujemo mirno, rešujemo zdravje ljudi, rešujemo na koncu življenja. A ne? V tem primeru sem bil sam, kot civilist, prepuščen cajtu, pa sem mogel nekaj narediti. Ne? In sama ta vest, da si gasilc, na konc koncu ali pa človek, je pelala k temu, da je pač bilo treba narediti, kar se je dalo. Kolegom gasilcem sem povedal, kako je to dogajalo se, koliko je naša zaščitna oprema, kaj je nosimo na intervencijah, bistvenega pomena, ker jaz, ki sem bil brez, sem bil malček telesno poškodovan, ampak v primeru, da bi mogel kaj več ukrepati, da bi bilo noto avto, da zavestno sebe pa kaj taha, bi pa že težko še kaj več naredil. Ne? V avtu snemo dva svoja otroka in privezana, kad je treba, zade je v avtu in v primeru, da bi bil jaz par avtomobilov naprej, bi se za nas slabo končalo. Ne? In tak pol, čez cajt, ko sem malo to pa doživljal vsakop, sem se zamislil, koliko človek pele celo življeno leh pa enmu robu, a še staje na trdnih tleh ali pade. Tako da smo zmeri, smo blizu tega, da se obrne nam vse na glava, ali pa je zlami vse v redu.